So napravili toliko neumnosti, da jih je že skoraj preveč. To je vendar pre nespametno. Ne, to ni nespametno, tetka. Opazila sem to že davno in zato vas še posebej spoštujem, kajti tista mehkost, tista nežnost in nekaj pristno slovanskega. Od tega trenutka dalje je naš narod v dveh taborih. Ali jaz vas zagotavljam, da sem popolnoma nedolžen? Niste nedolžni, na noben način. Vse ljudi ste pokušali, vse mesto ste vznemirili, prišli ste kakor vihar in namesto, da bi šli dalje po svojem potu, sedite tukaj in se ženite. Ali gospodin... Ne, sedite! Naj bi bil lagal, kakor lažemo mi. Resnico je treba spoštovati v teoriji, za prakso nima nobene vrednosti. Prvo je, da človek živi. Če živi s pomočjo laži ali resnice, je naposled vseeno. Sredstvo je sredstvo. Zagnilo hruško bi prodal ves narod in njegov blagor. Joj. Gospod Gornik, mi jim bomo zapeli. Ja, mi jih bomo navrtali s drugačnim svedrom. Kaj pravite, gospod Gornik? Točno tako zdaj prihajajo naši dnevi. Glede, kljub vsemu sočutju bi bilo potreba nastopiti odločno proti njemu. Fra, ti si tako vznemirjen in take malenkosti te vznemirjajo. To niso malenkosti, Matilda. Rokav in... Stefan je dejal, da se oženite! Ali nije dejal? Meni so razbili okna. Stopimo mu na tilnik, da bo odprl oči! To je razbil te ščipe!